Odnosi so zakon. Dobar dan in lepo pozdravljeni v oddaji Odnosi so zakon, v kateri imam danes čast gostiti misionarja Toneta Kerina. Tone, lepo pozdravljen. Najlepši pozdrav vsem poslušalcem in gledalcem. Zdravljen. Predno greva v najin pogovor, v najino debato, deva izročiti ta čas Gospodu, rečva en amen. Pa prosim, če kot duhovnik, ker ti izmoliš eno kratko vodno molitev. Molimo, Gospod nebeški Oče, vir dobrote in ljubezni, sklical si nas, da oznanimo tvoje evangelije, dal si nam oči, da neutrudno delamo za širitev tvoje besede, ki je skoncentrirana v vse ene same besede, to ljubezen, se darovati za drugega, se darovati za Boga. Prosim te, naj v tem trenutku pride na dnaju tvoj sveti duh, nam pomaga, da povemo tisto, kar je nam najdražje v srcu in da pomaga vsem tistem, ki bojo živeli krog nas, ustvarjati Božje kraljestvo, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Amen. Hvala, to ne. Prosim. Se pravi, midva se tule zdaj pogovarjava nekaj dni po misijonski nedelji. Je še v bistvu sedmina, ne? Ja, osmina, ne sedmina. Osmina. Osmina, veselje. Ja, vidiš, osmina. Pa tik pred odhodom ponovnim na Madagaskar tvojim. Ja. Se pravi, zdaj si bil nekaj mesecev doma na zdravljenju. Kako je zdravje? Pred 4 leti, če lahko rečem, sem pa zvedel, da bom raka na mehurju in se je pa začela to zdravljenje. Ne? In hvala Bogu se je po prvi kemoterapiji in vse pozdravljenje sem šel lahko nazaj še za 3 leta. Mm. In ko leta sem prišel na pregled, se je rak spet pojavil in sem bil zvedel 3 mesece na zdravljenju in je rekel doktor, da je zdravnik, je rekel, da je zdaj za 3 mesece dober in sem se pač odločil, da bom za 3 mesece nazaj na Madagaskar, ker 38 let delam na ene celine z ljudmi, noč in dan. Ne? Duhovniki smo za ljudi, nismo zase in imamo ves čas, ki ga imamo na razpolago, ga posvetimo ljudem, ne? Pa Bogu. To, ne? Bogu pa ljudem. To so 2 stvari, ki je duhovnik ne sme nikoli izključiti svojega življenja. Ne? Bog in ljudje skup. Ne? In sem Bogu hvaležen za te 3 mesece, da mi da možnost, da grem nazaj med moje kristjane. Kako so naprej razvijali, ne vem, ampak to je v Božjih rokah, jaz sem to sprejel, zdaj pa, kakor bo Bog mene vodil, tako bo mi šel. Ne? To je tako kot dojenček na maminem hrbtu. Ne? Dokler je zraven je joka, ko vidi, da je nekdo prihaja, ga je strah. Ne? In ker če mami, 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 ne? Ko ga da pa mama na hrb, na Madagaskar, na Madagaskar na hrbtu nosi otroke, ne? Ja. Potem mu je pa vse eno. Ja. In zaspi, pa strah, tista stvar, ki je strašila, še vedno tam, ne? Se pravi, da tuk zaupa mami, da kamorkoli ga bo nosila, ne? Je zaupa. Je v redu. Se sploh ne sprašuje, ja. Kaj bi naredil, ne? Ja. In tako sem jaz kot duhovnik, zaupam Bogu. Amen. Ne, sem na hrbtu Božjem in karkoli bo z mano naredil, kamorkoli me bo popelo, moram to z veseljem sprejeti, ne? On že ve. Tako, ko mama ve, kam bo sin danesel, po troka na hrbto, ne? Trok nikoli ne praže, aj bomo šli v Zagreb, pa Ljubljano, ampak kamor bomo šli, jaz bomo šel zraven, ne? Ja. Ker zupa mamice, ne? Da ga ne bo pelala nekem, ker bo hodil. Jaz tako, in mislim, vsi kristjani bi mogli na ta način tudi v Boga zaupati, ne? Karkoli se nam v življenju zgodi, smo na Božjem hrbtu, on nas nosi in kamorkoli nas bo pela, tam bomo šli, ne? In zato sem jaz vesel, da gremo za 3 mesece dol, sploh vzeli trenutku, ki nam je razkril zelo, zelo kri, kritično, ne? In rabi nekoga, da jem pogum, da pa tudi malo pomaga. Bova mogoče še mečkrat več v tej trenutni situaciji malo kasneje. To nekako je bilo s to odločitvijo, da greš za misionarja. Kdaj si? Naše družine se poznajo od nekdaj, recimo moja ata pa mama sta takrat bila zraven, ko si se odločil, pa sta rekla, to je bil en tak frajer, mlad, lep, pop, top, pok, duhovnik, tako, in je rekel, jaz grem pa za misionarja. In je bilo malo presenečenja, bi rekel, za okolico, ne? Ja, lede, kar se tega tiče, treba začeti, od samega začetka, ne? V družini, ne? Ljudje misli, da se nekdo za duhovnik odloči, je takole čisto lahko, da je to samo po sebi, ne? Ja. Mar biti takrat, gimnazijska leta, ko smo bili še zelo
ko še nisi oči odporil, ko si videl samo tist, kar se dogaja v družini pa v Farožu, se misli, da to vse na svet. Ne? Seveda, pokuš pa da študirati v gimnazijo pa na fakulteto, se tebe mrz kakva stvar odpre, pa vidiš, ne? In se včasih rečeš, a bo to za mene, a bo šlo, a ne bo šlo. Ne? Ampak vedno pred Bogom. To je zelo pomembna stvar, da vse življenjske odločitve naredimo vedno pred Bogom. Ne? Ker življenjske odločitve, male, velike, to je naša večnost. Ne? S tem se gradi mozaik večnosti. Ne? In v tem mozaiku večnosti so lepi kamnički, so črni, so svetli, ne? In to je naše življenje, ki se stavlja skupaj. Ampak Bog v nas sodil po teh odločitvah. Ne? In jaz se dočno spomnil, ko sem bil na fakulteti, se rekel, ja, pa jaz to ne bom, pa veš, kako bi bil fajn, če imel družino puno. Ne? Ampak Bog je bil vedno tam nekje v zadju, me motil, me ni pustil primer, ne? Da sem povedal, pa še, ja, pa grem še za let naprej. Ja, pa bom še malo probil. Mar biti pa imam poklic. Ne? Tako da poklic ti samo po sebi dana jasna stvar. Ne? Je v ozadju, je baza Božjega klica, ne? Pa boš pa sam velik na tem delati, ali boš sledil te klice, ali boš pa šel stran. Ne? In se točno spomnim na posvečenju, ko sem bil na posvečenju, ne? Diakonskem posvečenju sem rekel, en večer pred diakonskem posvečenju sem rekel, sam sebi sem rekel, pop zdaj pa zares. Zdaj pa ne več iskanja. Do tega si prišel, ali se de posvetiti, pa odložil vse druge misli stran, se pravi, take skrite želje, pa bi še tam mal, ne? Ker Bog zahteva celega človeka. Ne? Zato je tudi celibat, zato tudi sam neporočenost, da rečeš, le Gospod, sem na tvojo razpolago. In se odločil sem dal posvetiti, prepričal, da me Bog kliče, ker me je tukaj poruku v šolskih letih, sem rekel, ja, če pa tako, pa pa ne bo še tako. In sem rekel, takrat, ko smo ležali na tleh, se pravi, ko odmiraš temu svet, ja, ko temu svetu odmiraš in šečeš Bog, in sem takrat res rekel, svet, da to vzeme pa napolne. Ne? Ker s to mojo miselnost, pa s to mojim veseljem do življenja na vseh plateh, da bo šlo. Aj samo ti, aj mi daj pa jasno vedeti, kot me voliš. Ne? In seveda, ko je bil konc posvečene, sem rekel, Gospod, zdaj pa vse za tebe. Ne? Vse za tebe bom delal, kolik se bo dal, ampak je pa ena stvar, da ni bila moja vera takrat še tako močna, ampak je bilo to bolj, bom rekel, čustveno, pa še zraven je bilo to tisto, notranje je bil tist klic z ga čutom, ampak je bilo to na čustvenosti grejeno. Ne? In se spomnim to, ko so slovenski misionari prihajali v Slovenijo, Pjetar, Opeka, Rado Sušnik, Janesko Slabe, so rekli, dejte, fante, so prišli v Bogoslovje, so rekli, fante, dejte, če imate veselje, prijte nam pomagati, nas je premalj dol. Ne? Ker ta podeželje, ta kraj, ko smo mi v škofije naše, farafanganske na Madagaskar sprijeli, to je bilo še ne po kristjanino. Ne? Tle so mislili najprej Italijani delati, pa je pre težko pod nebi, pa so odšli. Potem so poklicali Špance, so to rekli, to ni za nas, to je preveč vlažno, preveč komar, gremo. Ne? Francozi tako in tako niso tam hodili delati, potem smo pa Slovenci to sprijeli. Ne? In smo sprijeli, to so bili naši prvi misionari, Franc Buh, Janez Puhan, Jan Slabe. Te se sreča z nekaterimi? Ja, s tem smo se srečali v Bogoslovi 4. in 5. letu. Jaz takrat sem tu poslušal njihovo predavanje, pa sem rekel, lej, se to je pa zanimiva stvar, ampak me ne več kot Turk. Tik pred posvečenjem sem se rekel, lej, začel bomo zdaj živeti kot duhovnike, v Sloveniji je duhovnikov dost, takrat so se še iz okna v okno gledali, ne, iz Farža v Farža, je bilo dost, ne, se rekel, zdaj, zakaj pa ne bi jaz svojih 50 let posvetil oznanjevanju evangelija, ki je bilo v meni zelo presrca, ne, zelo presrca, ne, se rekel, grem dol. In se odločil, da kada šel dol, povedal sem šele v 5. letniku doma in okolice, ne, in seveda je bil mal šok, niti ne šok, ampak je kam parine, ne, je kamo pa je, ne, ampak je bila pa tista želja, je bila želja oznanjiti evangelije. Je bilo pa v ozadju tudi isto, ne, srečati se z drugim narodom, kako se znajdeti v okolju, kjer Jezusa še ne poznajo. Ne? To ni ljužna stvar, ne? In to me je zanimalo. Čeprav nismo dobenega pojma, kako bo to zgledal. Ne? In sem šel dol, zveselan, takoj po posvečenju sem šel na Madagaskar in ko sem se srečal, to je bil kulturni šok. V čem kulturni šok? Ne? Ti si imel v glavi, jaz sem ogromno bral včas, jaz sem imel rad človeka pa rad Boga, to nas smeš nekoli pozabi. Ne? To dve stvari se za mene svete še danes, ne? Bog pa šlok. Ne? In ko si prišel iz te naše, koliko to korijene Slovenije, ne? Dobro je bilo vsega, dosti je bilo, kar smo rabili, ne? Nekaj, v en okolje, kjer je vse dišalo po revščini,
po umirjanju, po neurejenosti. No? In takrat je za me prvi šok, se je rekel, bomo mi lahko tle delali. A bojo ti ljudje sploh zastopili, kaj se v meni znanovanje Boga kot ljubezen. Ne? Jaz sem imel vedno v glavi Bog in ljubezen in neč drugega kot ljubezen. In to vedno povem. Ne? Ljudje se predstavljajo Boga, da je vse mogoče, to je znova, pa dajte mir. Pa to so napačne kateheze, vedno bile in to je greh ljudem. Ne, Bog je ljubezen, Bog ni vse mogoče. Bog je vse mogoče samo v ljubezen, ne? Kjer je pa zlo, Boga ni. Tudi ni vse posod prisoten. Ne? Bog se odmakne, kjer je zlo. Se odmahne, ker to ni njegovi naravi, da bi zlo dela. Ne? Zlo povzroča hudič, pa mi ljudje, ker smo s hudičem delamo. To je treba jasno povedati. Ne? In se rekel, bomo to proba nekaj narediti in pogum je bil. In je potem v tistem prvih dneh opazovanja, je mene res rasla želja, ja, tle pa moramo res je zaprenašati, kakor je. Ne? In res, da včasih se je spravil, Bog se z nami poigra. Zdaj se je pogra. Zato, ker sem imel veselje, ker je bilo to močustveno, ni bilo pa grajeno na osebnem izkustvu Boga. Ne? Jaz imam takrat en problem. In te sesulo, ne? Ja, se sesuje. Da vidiš, ne tako, ko sem imel ti miselno strukturo glave, se to sesuje. Ne? In takrat sem videl, da Bog... Jaz kot on sem nazaj gledam, po 38 letih delal v misijonih, se rečem, le, Bog me vedno tam pelo, čeprav ni bilo vedno lepo, pa... prijedno, ne, in ko nazaj gledaš, če me ne bi tle Bog pel, vprašanje, kaj bi se zgodilo. Ko nazaj gledaš, zdaj, ker sem že starejši mladinc, ne, jaz to dobro vedel, ne, in se včasih sam sebi smem, ne, in moraš pa za tako delo, in sploh duhovnik mora imeti pa eno osebno izkustvo Boga, ne, kako do tega prideti? Preko molitve. Samo molitve. Samo preko molitve. Kako se je to konkretno zgodilo takrat? In jaz takrat, le, jaz sem takrat dol poršen. Prva moja naloga na Madagaskarju je bilo, ker sem bil šele par mesecev na Madagaskarju. Takrat je šel eden duhovnik francos, en Daniel je šel v Evropo za par mesecev na dopust. In ni bilo duhovnika, ki bi skrbil za zapornike. Aha. Wow. Pa za tuberkulozne bolnike. Ne? In jaz sem bil tam, se rekel, da boš ti, prej se dobro jezika naučiš, da boš kje hod. Z veselom, veš, to je zapornik, veš, to je me vedno zanima. Ne? So ljudje brez kakršnega koli, ne, nima dobenih pravica, ne, što so lopovi, to so bova veliko tolofa. In nisem vsako nedelje imel mašo tam, ne? Pa ne dolg, samo dva meseca. Aha. Ker na Madagaskar zapornik je bolj da umreš, kot je še zapornik, ker boš tam gotovo umrl. Ker dol ni tako kot v Sloveniji, ker poskrbijo za zapornike, da je skoraj bolj kot doma. Ne? To, če si noter, če imaš koga, da ti prenese hrano, preživiš, če pa nimaš, pomreš. Država nično za to ne da hrano. Ne? Ali pa če kaj da, ali pa zelo malo da, to pojejo policija, pa pazniki, ne? To naprej do ljudi. Ne? To poje. Ne? In takrat sem sprašoval, se spomnim, sem sprašoval fante, zakaj se v zaporu, večer nekaj je bilo, baraptijski, prav da so bili noter, druga so bili pa noter, tudi sploh takvi mladi, po 15-16 let stari, so bili v zaporu, ker so mogli preživeti. Ne? So bili brez staršev, na cesti gor rasli, ne? In k njim je ukradel, pa pač kaj ukradel. In se je zgodilo, da je kuro ukradel, kokoš ukradel, ne? In je bil v zaporu vržen, se ga tam doben za njega ne zanima. Moj Bog. Jaz, ko sem maševal, no, mako je pozabil, so tam pred mojo tablo, pred mojo mizo, pred isto malo, to mi je oldar, to je miza, Samajeva, ne. Jaz tam mašujem, z mano je bil magaški bogoslov, z mano mašujemo in sta tam med mašo dva obrla, mlada fanta. Kaj? In takrat je mene to prezadel. Jaz sem takrat še do pozdihovanja, nisem poršel, sem knjigo zaprl, pa šel domov, se rekel, jaz ne bom mašoval, ne. To se pred ljudmi, ki odlako to umre, ti pa mašuješ, pa govoriš o dobrem Bogu, mislim, to je nekaj skrep, to ne gre skup, ne, to ne gre skup, ne. Vse eno stvar nekajmo, ne. In takrat sem stehal mašovat, za prvo knjigo pa sem rekel, fanto, gremo domov, poriš, pa po hrano. In sva želimo poriš, pa po hrano, in smo začeli takrat, eno leto smo pa to delali, ti zapornike vsak dan fotrat, dati hrano, da so preživeli. Ne? So se dosko gledam, zdaj se smenim, ki se pojka tako debeluška stirata, ki so imeli redno hrano, ne? Se, to je zanimivo. Ne? Samo men se pa tudi nade. Ne? Jaz sem hodil po kapelu, pa se rekel, Bog, le, jaz sem duhovnik, tvoj, poklical se mi, ampak tudi pa nisem pričakoval. In takrat sem jaz začel moliti.
Ne, bogoslovci naj bi molili, pa duhovni gotovo, ampak te zmoliš, kar je treba, ampak niti nis tako pogubljen, mislim, pa se mora stresen, pa sej, ne, odkljuka še, tako je, ena dožnost narejena, ne. Ne, in to ni dost, ne, in je Bog to ve, da ni dost, ne, in ve, da ne bomo zdržali, če bo tako, ne, in pa nas mičken z ruka, ja, malo pocuka, pa mičken nas, ne, fante, bomo red, bolj na globoko, ni to, ne, površinsko delo, ne, in jaz takrat se spomnim točno, isto rad povem, zato, kot je osebno skušno, izkustvo Boga, sem molil, po večernem molitvi smo bili vsi skup tisto kot kljukaš, ne, pa sem je še ostal, pa eno uro, dve uro, tri uro, kukar je bilo, ne, sem rekel, Jezus, le, Jezus, daj mi razvedem, ne, jaz ali bom pustil duhovništvo, ne, ali mi mora biti pa to jasno. Če bi bo jasno naprej delo, ne, in se pravi, sem je šel nekako na zagovor pred Bogom in zahtevo, da pride on k meni na zagovor, če jaz dom stazaj delam, ne, takrat je bila pa iskrena molitev, ne, prošna, ne, da bom vedel, kot hoditi, ne. In je bilo zanimivo, tam po treh mesecih je bil v naši kapelji en tak križ, narejen doma, je bil neč lep, ampak križ je bil, ne, to, se ne važno, je lep, ne, ampak znamenje je. In jaz sem tist križ večkrat gledal, se je rekel, Jezus, le, daj mi pomagi mi, ne, da najdem jaz, da najdem, kje je moja pot, ta prava, da je pot ven, kje je, ampak da bom jaz to delo s prepričanjem pa z globoko vero, da sem umiren. Da bo pristno, ne. Ne, pa da si sam sabo umiren, ne, ne ja. Možete delati, če ne sam sabo umiren, ne, ja. Pol umreš. To ne je dobeno delo, bolj se skup pustiti. In jaz se spomnim, da ga tenge, po nih treh mesecih tisto, nih pol enajsti zvečer, se mi zdi, da se tisti Jezus zasvetil, pa se ne, meni se zdaj. Ne. Bolj ko pomembna stvar je tudi, da je takrat v meni ena toplota v cel telo upršal, ki je nisem zastopil odkot nekam, sem pokliknil še v sobi in je bilo konc. Je bilo konc tiste notrnega boja. Meni je bila ena stvar jasno, Jezus je šel na križ, zato umrl, za vse ljudje umrl, če bi on rešil vse probleme tega sveta in trpljenja, ne, nas več ne bilo treba. Jezus je pokažel pot, ali boš tudi junaški pa pogumen, da bo šel za njo, ali pa se skup pust. Ne? Se pravi, da spet sem men nazaj vrl, jaz v moji glavi, ne, se rekel, jaz sem se zelo odločil, vem, da je Bog z nami, vem, da je Bog ljubezen, Jezus je ljubezen in ta ljubezen bom jaz naprej vznanjevo in od takrat naprej jaz ne nobene problema več z vero. Jaz stvarjam. In je vedno zagovarjam, kjerkoli sem, ne, nisem popoln kristijan, daleč od tega, ne, ampak tisto, se pravi, ne, kaj, tisti temelj, ne, tisti temelj, tista lučka v meni, to pa ne ugasne, ne. Pa to, če včasih se potemni, pa ni važno, je pa lučka tam, kjer veš, v kjero se mora šeti, ne. Točno. In to je bilo ta izkustvo vere, zelo globoko izkustvo vere, ki mene danes gor drži, tudi te moje bolezni, ki mame gor drži, ne, da si bi lahko včasih rekel, zakaj pa li, meni pa to vse prišlo tega vprašanja, ja, ne. Smo na hrtu, Božjem hrtu in Bog nas okrog nosi. Ne več sprašujem, zakaj, kam, kako, on ve. Bravo. Tako, ko mamica ve, kam bo troha nesla, pa troh neč napraša, ampak lepo zaspi na hrbtu, ne, kaj zaupati, tako moramo tudi mi, Bogu zaupati, kar koli v našem življenju se zgodi, včasih ni prijetno, včasih on, ampak smo na hrtu, v Božjem naročju, kamorkoli nas on nose, gremo z njim, ne. In to je, se mi zdi, da je zelo pomembna stvar. In to je to vira, ki ti pomaga živeti naprej. Ne? In, pa ne samo pomaga živeti. To doživeti moraš imeti. Ne? Jaz veliko z mojim dnem reče. To bi mogel imeti vsak kristijan danes. Ja, ne? Mislim, recimo, skusto, ne? Razmere, ko so bile takrat na Madagaskarju, ne? Se ne rečem, da je danes tle pri nas tako hudo, ampak v duhovnem smislu pa je, ne? Ali pa še bolj bo. In slovenski kristijan, vsak bo tudi rabil to isto izkustvo žive vere, ne? Osebnega. Izkustva Boga, če bo hotel preživeti kot kristijan. Jaz sem prepričan, da je to res. Ne? Ja. Ker v Sloveniji zlegemo ljudi v cirkvi. Ne? Jaz imam veliko kontakta z ljudmi. Ampak včasih se rečeš, ti pa tiste zagnanosti, gorečnosti. Ne? Ja, pa se pravi ljudje, se bo. Neč ne bo. Bo, če bomo mi se postavili po konc, pa našo vero zdoživeli. S tem, da smo jo doživeli vero, ne? V Boga, ja. Pa tudi goreča zgorata, ja. Ko se dobene stvari več ne bojiš, ne? Zdaj pa tudi tene, tiste olikanosti, ne? Narejene olikanosti, ja. Ne? Ja pa se ni važno, pust ga, ne tako živi. Ne, če je ena neka stvar, ko jaz mislim, da ni evangeljska, da se ne sklada z vero, jaz ga mu napad, to ni, ne, čakaj. Ne? In ljudje moraš odpirati pot, ne? Veliko ljudi bi rado zvedlo, kako prije do tega, ja. To se pride do tega pa samo na kolenih. Samo na kolene. Ne? In ljudje, ki niso pripravljeni moliti, ne? Pa lahko stukaj, da se to pismo prebereš, če ga ne premoliš, mislim, ne boš imel osebnega izkustva z Bogom. Ne?
In sem mislim, da je to zelo pomembna stvar. Ne? In druga stvar, primer, ki jaz veliko ljudem povem, lete, a lahko riba živi izven vode? Ne more. Ne more. Ne? Umre. A lahko mi, kristjane, ki upamo Boga, ki verujemo Boga, ki smo bili krče, ki smo naredili pogodbo z Bogom, da bomo z njim. Ne? Zaveza. In zaveze. In te zaveze zahteva dožnosti obe strani. Ne? In vemo, Bog rekel, če boš držal zaveze, te bo blagoslovil. Ne? Če boš pa prelomil, boš pa sam kriv. Ne? In sam kriv. In tako, ko voda, riba ne more živeti v vodi, na suhe, mora živeti. Tako smo mi, kristjane, ne moramo živeti. Izven Boga. Mi moramo plavati, kako riba plava v vodi, moramo mi plavati v Božji milosti. Amen. In ta milost je vedno z nami. Ne? In ko greš ti sam glavo ven, daš pa že slabš. Ne? A me to zaupanje v Boga vedno posod. Ne? Ja, padamo velikrat, ne? O, velikrat, ja. Velikrat. Sam, hvala Bogu, se Bog ne spremeni, ne? Ja. Bog se ne spremeni. Spreminjamo se mi, ne? In včasih je prav, jaz rekel enkrat, pa ne pridge, prav je, da padete zelo globok, pa še premajste, da boste začutili, da brez odrešenje Jezusovega odrešenja, ne moramo priti nekamor naprej. Ne? In ko tudi ti res rečeš, Bog pomaga mi in ti pomaga in začutiš, da je pol drugače odnos do Boga. Ne? Zato je vera, vera je dozorevanje. Vera ne možete dobiti, da bo zazmiran vera. Ne? Vera imaš iz dneva v dan preko malih odločitev, velike odločitev ti gradiš tvoje Božje kraljestvo tle na zemlji. Zdaj je za tako lepo rekel, ne? Graditi Božje kraljestvo, ne čakati nebesa, ti ga tle gradiš s tvojim življenjem, od danes do jutra. Imaš grom, velike odločitve, to je tvoje, recimo, ki te življenje spremeni, da se uženeš, ne? Jaz, da postanem dovolj, so ogromne odločitve, so tiste odločitve, ki nam temeljne življenjske. Pa imaš pa vsakodnevne, ne? Ali bo z veseljem naredil svojo vsakodnevno dožnost, ali boš joko zdrave, ne? In kakšno počutje no daš, pa kako vira pa zupa ne bogod, tako so obarvani kamničke naše vire, ne? In zato je včasih lep mozaik, včasih imamo manj lep, pa kakor je, ampak to so odločitve, s katero se mi službo nebesa. Ja. Če se vrneva v tisti čas, pol po tem zaporu v Madagaskarju, potem si prevzel več župni, to so župnije malo večje kot naše, pa malo dlje se voziš od enega konca do drugega. Ne? Ja, ja. Kako je recimo, malo vem, da si velikrat že, marsikdo je že veliko slišal o tem, ampak tako vseeno se mi zdi, Je le čist drug svet, čist drug svet, ne? Ja, leta, to je pa takrat, ko sem jaz pa enem letu tega dela zapornik, ker smo res ogromno nadeli, tudi se popravili, pa sem šel pa na župnijo, ne? So pol nadaljevali s tem hranjenjem? So, ja. Pa ne toliko, tu jaz, ampak so nadaljevali. Tudi država je pa sama videla, da je bolj žal nekaj dajo hrano, ne? Ampak to je še vedno, vse do danes je ta lumparija pa korupcija še vedno, to je tudi svetina Madagaskarja, ne? Pa pa župnijo, ne? Ko greš pa na župnije, kjer sem šel dol, oznanjati evangelije, ne pa kaj drugega dela. Ne? In to sem imel vedno v glavi. Ne? In prva stvar, ki se človek mora sprašati, ni važno kdo. Ne? Če si misionar, prva stvar, ko greš v eno deželo, kjer je začne poznajo, da ti spoznaš njihov način življenje, mišljenje, navade, govorica. Ne? Najprej se moraš naučiti jezika. Ne? Samo preko jezika ljudje lahko razumeš si žražijo, razumeš. Ne? To je šlo dosti hitro, bist dosti hitro. Normalno je šlo to naprej. Ne? Ampak jaz zavadam, da človeka čim dlje pride ne? In izven pisarne. Ne? Ker ko je duhovnik v pisarni sedi, ga pač ljudje pridejo k njemu tako uradno, pa hitro gre, ne, kaj veš, kako je. Jaz, kako v eno pisarno se ve stresem, me je strah, ne. Ja. Če pa izga človeka, ki je v pisarni, srečam v gostilni, pa skupaj je v kavo, pa je meni to pa še drugačen govor, ne, in to ljudje so vsi isti, ne. Ja. Se rekel, dobro, če jaz hočem ljudje spoznati, moram imeti z njimi delati sedit reč, ne, ker tam sem to, magaško življenje v riževih poljih, ne, v glavnem, ne. Jaz sem pa rad sad, da sem ga pa šest reč sedit in tam smo se z ljudmi spoznali, ne. Tam je bil pa on gospodar, je bil pa on v pisarni svoje, ne, sem bil pa jaz tisti, ki sem šel v njemu, ne. In takrat sem se jaz naučil reč sedit, vse, tako da reč jaz do neko pojem, ga sam predelam, ne, še do zdaj. In so ljudje povedali, si, gledajte, vi beci ste taki, vi duhovniki ste taki, ne, kukaj je pač že kdo z duhovnika spoznal, ne, beci, in so povedali vse, kar jim je na srcu, ne. Kaj so povedali to, ne? Ja, oni so povedali, da bomo drugače mišljenje, da nikdo v življenju smo trpeli, da bomo doznarja, da bi, ne, vse, kar, ta mali bogovi, ne, takoj za bogom je belc, ne, pa dali še sapone, ne, in to oni imajo tu v glavi, ne, mišljenje, ne.
Pa da njihova vera, ta naša vera, ko mi jo znanjamo, da to ne veje, če bo sprejel, ne, da je boljš njihova vera, ki veruje v prednike, ki tle saj kje utepljuga, pa nas pa nimaš, govoriti o njim Bogu, kaj dalj, ne. To so vse povedali, ne, to so vse povedali. Tena stvar, druga stvar. Dolje Marjanske je ogromno umrliče vsak dan, ne. Mislim, ogromno jih umiral, ne. Stare in mlade, zdaj imamo manj, ampak takrat sem bil leta 95, pa še kar dost, ne. In jaz sem hodil na vse te mališka bdenje, do zjutraj. Ali je bil katoličan, ali ne, sem bil tam, ne. In ko sem bil tam, smo se imel pogovarjal, ne, in tam ono, veš kaj, da do zjutraj boš skuz govor, da ljudje zaspijo in se poveje vse. Vse, ne, in hec, in ga, da stvari lepe stvari, njihove navade, vse. In to sem jaz v parih letih takrat v zelo srku vase in spoznal, ne. In potem so ljudje veliko čudili, na, ko sem jaz prigril v nedelji, se rekli, ja, žub, nekaj jaz pa to slišu, ja, pa to, ja, pa to, pa je res to, pa to so naše težave, pa to, ne. Kako veš? Razgalo se nas, ne, razgalo se nas, ne. Ne. Seveda, se rekel, lejte, sej, mi želimo Jezusa živeti, ne. Ker nisem imel pa vedno v glavi nikoli nobenega prosil, da bi šel v krščanstvo. To ne. Mora on, ko pride v cerkev, sam spoznati, a to je pa za mene odrešujoče. Ne? To imamo mičken drugačen sistem kot protestanti. Protestanti hoče takoj. Če boš kristjan, 100%, ne, se rekel, ne moramo to, ne, njihova identiteta je čist drugačna kot naša evropska, ne. Meni se pač ljudje se rekel, ki bomo molili, ja, kar molite, ja, bomo stran vrgli te poganske navade, pa amulete, pa to se rekel, ne, ne, ne prehitar. Da boš 2-3 let hodil v cirko, pa poslušal, pa k veruku hodil, pa pa češ videti, da to ti res odgovarja, da ti to pomaga pri tvojem življenju, sploh krščanske življenje, ker vemo, krščanske življenje zda, da je Jezus vedno z nami, da je Jezus vedno prisotno naše življenje in da je naše cilj našega življenja večnost, konc. Če tega nimaš v glavi, pa je domov, nimaš, vidiš, kaj v cirko hodi, pa cajt zabravlja, ne. In so za, in potem, ne, so začutili in potem počas postane zelo vredi kristjan, ne. In je pa na duhovniku odvisno, na misionar, da on svoje krščanstvo na tak način živi, jaz to vedno povem. Da bi oni tudi, ne? Da ga oni, ne, da oni želi, ne, da želi, ja. Le, ta človek je pa drugačen, pa nikoli slabe vole, pa nikoli se ne izde, pa ono ne, pa... Ja, pa nisi nikoli slabe vole to. A pa še kako? Ja, no. Sam, ko ti čuti, zakaj se slabe vole, pa se je nekoga izdeš, stvar, ne? Točno vejo, zakaj, ne? Ja, ja, če pa ne vejo, da si naveličan, ne? Ja, tudi, to, da to, si naveličan, to pa le takoj opazi, pa je stran, ne pride bliz. To je to, ja. Ne? A pa če se ti smo dela nekaj ono, ne, da ti je mar. Da ti je mar za eno stvar. Ja, točno tako, ja, da ti je mar, ja, za eno stvar. In to postane krščanstvo bolj nalezljivo. Jaz veliko povem to besedo, krščanstvo mora postati nalezljivo, ne? Ja. Nalezljivo. Tako kot je koronavirus, to je veli dobro za to bil, ne? Zato se damo vsi te nagobšte, kako, da ne bomo bolan, ne? Da nož drugim prenašal. Mi kristjani moramo dol dati, ne za proti koronavirusu, ampak ne, tisto masko, da zna se strah pokazati naše krščanstvo. Ne, moja vera je osebna. Ne še osebna. Osebno prepričanje moje, jaz sem v družbi, gor rastem in tam mi svoje krščanstvo pokazati. Točno. In kada vidim, da so misli, govorice, ne sklanjajo z mojim poslanstvom, to se pravi kot kristjana, bom proti tem jasno povedal. Ne? Pa bi rekel, pa, jaz sem to večkrat slišal. Ja, pa ne se vtikl, tu je politika. Ne, že prav v politike moramo naše krščanske denot pa nes, ne. Ker tam je največji spektr ljudi, ki te posluša, ne? In če bomo preprečljivi in da bomo res našo vero na tak način živeli, da bi on rekli, ja, res je tako, pa bo pa krščanstvo šlo lepš naprej, ne bo nikoli propadlo, ne? Ja. Vprašam se, koliko je med našimi slovenskimi ljudmi sploh še želje živeti krščanske vrednote, zaradi tega, ker v bistvu ne vem, če poznajo zares ta pravo krščanstvo, ker mnogi nimajo tega osebnega izkustva, ko so rekla, imajo samo izkustvo krščanstva z nagobšnikom, veš. To se jim pol pa jasno zagravža. Samo rekti, to je bilo zgodovine krščanstva, bilo vedno tako, ne. Ja? Vsi, ko pride pa ena huda stisko, se ne da bi želen, da bi ljudstvo padlo stisko, samo same gremo v to stisko, ne, samo, ja? Same. In ko bomo tako daleč pršli, bomo rekli, lej, pravzaprav, kot je izraelsko ljudstvo rekla, ne? Ne, zakaj trpimo? Ker smo se oddaljili od našega osvoboditelja. On nas je spel iz Egipta, nas je osvobodil, mi smo pa hrbet mu pokazali. In zdaj v sodobnem času, Bog nam je dal možnost, da imamo vse, kar rabimo, ker je v življenju Slovenije lepo,
Vse, kar hočeš, imaš, tudi nare lahko dobiš, nisi tako lačen. Ne? Uh-huh. Je, to je Božji blagoslov na, našega dela. To, ne? Uh-huh. Samo zdaj, če bomo mi rekli, ta blagoslov nam je bil dan, ampak te več narabo, ti bomo hrbet boko obrli, ne bomo več živeli po tvoji zakoni zapovedi. Ja, pa bo šlo bo dol, tako kot je šlo pri izraelskem ljudstvu. To je zakon življenja in tako bo šlo naprej. In ljudje se bo spomnili, bo rekli, gremo nazaj. Ne? Uh-huh. Gremo nazaj Bogu, ne? In včasih je ena kriza za življenju posameznika, naroda, sveta potrebna. Ne? Uh-huh. Mene groza prime, ko razmišljam zelje, kaj se v Rusiji dogaja po Ukrajini. Ne? Yeah. Leta potrekli, da nismo na tej poti. Seveda smo že. Ne? Smo že globokno odstopili. Ne? Yeah. Plina ne bo, da bi se grejali. Lunga ni, da bi se. Hrana je postala draga. No, spomnite se zdaj. In Rusija, Ukrajina se ne bi teple, če bi tle vladal Božji zakon, ker je pa to čist človeški pohlepni zakon, je pa tole. Ne? In pa ga drugi podpihujemo, namesto da bi na kolene dol padli pa rekli, gospod, dej. Mir. Dej, dej, mir, dej ljudem ja. pamet nazaj. Ja, ja. Ja. Pa Bog to, zakaj? Se Bog to ne dovoli. Ne? On nas gleda, ker mi smo svobodne osebe. Mi se lahko za to odločimo. In Bog z nami joka, s tistimi kaj, žrtvami Bog joka. Ne da bi bil on tam, ne včasem mislil, da, zakaj pa Bog ne posježe. Bog joka, sam ne more reči te, ti ne smeš tega narediti. Ti si svobodna osebnost. Če bi men Bog komandiral vsak dan, tu lahko ne bi jaz zapustil, takoj cirko, danes. Mene dal Bog ta veličastnost, ta ogromno bogatstvo, da si svoboden, da lahko rečem, ja, Bog, sprijel te bom, ali pa te ne rabim. Mm-hmm. Ne? Mm-hmm. Posledice bom pa sam nosil, tega se ljudje ne zavedajo. Yeah, yeah. Ne? Moje odločitve, ne? Ki sem jo sprijel v svojem življenju, ne? Bog sprejme, ali so slabe pa dobre, mozaik delam svojega življenja. Ne? Ampak posledice bom pa sam prenašal z tega. In sem to mojim kristjanom na Madagasku želel povedati. Ne? Zato sem bil stvarno v misijonih tam, kjer ni bilo pravzaprav še nič krščanstva. Zakaj? Ker včasih je tradicija tista, ki te mičken veže, ne moreš povedati tistega, kar bi rad. Ne? Ja. Tukaj sem pa jaz tradicijo stvaril. Ne? Ja. In sem želel, da ljudje, ki gre v cirko, da se zavedajo. Ne? Da premišljajo, zakaj. To oni so stopili na pot svobode, ne? Ker se bojo sami z Bogom pogovarjali. Kar je teže živeti, ko pa to, to lahko to ne smeš, to je suženstvo. Ne? Leta, Bog ti vse dal. Bog ti vse dal, kar rabiš. Da boš pa sam, da boš pa prišel do odrešenja, večjega življenja, to moraš pa sam poskrbeti. Sam. In samo skrbeti. In jaz sem rekel, da je milost, ta milost, da ti je Bog pripravil tega, da si rekel, ja, gospod, za teboj, prosim za krst, to je milost. Ne? In ta milost je dana. Zdaj pa, da boš prišel do zadnjega, do vrat nebeškega kraljestva, se pa prizadevi sam. No, ne? Pa Bog ti vse en stoji. Ne, ljudje ima narobe zastopil to včasih. Ne? Bože, milost je vedno tam. Ja, ja. Zvedno s teboj. On je tako, kot da bi bil ti obkrožen, v morju, z Božjo milosti, ne? Ampak odločitev je pa tvoja. Yeah. Aj boš tle not ustavil, boš šel pa ven. Ne? Yeah. Se pravi, da Bog ne more namest tebe se odločiti. Ne? Ja. Odrešenje je milost, je dar. Ta ti je bil že dan, ne danes. Yeah, yeah. Ko je Jezus na križu umoril, pa nemrte stavl, to je milost, ki ti je bila dana. Aha. Izkoristi je pravilno. Ne? Zato pravim, da na nas je odrešenje, ga bomo zaslužili ali ne. Ne? Ne? Pred obličem enega v Boga, ko umira od lakote, ne? Pa veš, kaj ti možemo narediti, ne? Ja, pa kaj pa to mene briga, država ne poskrbi za to. Napačno. Ti si tisti, ki boš v tistem trenutku temu človeku pomagal, ne? To je čudovita prilika bogatega bogatinca pa ubogega Lazarja. Vse Bog ni za to bogatinca poslal v pokol, zato ker je imel velik. Se to je naša dožnost, da iščemo, da imamo velik. Bog je zamiral bogatince, da ni videl Lazara, ki je bil lačen, da bi mu dal kos kruha. Tu mu je zamiral. Ne? Pa veš, kaj ljudje rečejo, ne? Tukaj je tega problema, tukaj je revšne, tukaj je obogih, tukaj je teh, ko umirajo, kaj se sploh splača enem pomagati. Ne? To vidim, da ljudje recimo imajo nekje, se ne bo nič pomagali, se bo... Ampak glih tisti eden je pomemben. Ne? Ja, pa točno tako je. Ne? Ne. Pa se tudi ni treba reči, pa imeti filozofijo, tako čudno filozofijo. To je čudno filozofijo. Ja, ja, ampak je... Evangelij vzamo roke. Ja, ja. Ne? Evangelij. Mm-hmm. Veš, koliko je bilo gobec v tistem času, pa jel sem enega pa dva v zdravo. Pohabljen je natožen teh je bilo. Pa sem tri, štiri v pozdravo. Ne?
tisti človek, ki ti je Bog na pot poslal, ti ga reši. To je reš, to si cel svet rešil. Ne? Tako je. Ja, ne? Da bo pa drugi šel mir od lahkote, seveda se moš pa truditi vsak dan, pa cel sistem zamenjati. Mm. Sistem je treba, politični sistem je treba zamenjati, da pravilno deljenje. Tega mi ne bomo naredili. Vemo pa, da bi to politike mogli naredili, ne pa se kregati. Ne? In to je, da Madagaskar hočem povedi, ne? Kako smo pa s tem začeli. Ne? Najprej spoznati človeka, biti z njim vsak dan. Ne? In ko so ljudje začutili, da ne živiš evropskega mišljenja, pa želi se z njim približati, njihov način razumeti, pa z Jezusom sem vedno hodil, kamor sem šel, jaz nisem šel, ko je sam, je bil vedno z mano Jezus, ne? Mm. In to so ljudje začutili, ne? Mm. In smo skup delali, ne? So skup delali, ne? Verok, počevanje, vse je bilo dost, vse je bilo dost, ne? Na crkvenem področju, ne? Cirkve gradili, ne? Koliko crkva? Jaz sem na Madagaskar naredil 28 crkva že, ne? Zelele, jaz sem rekel, odkoli Marije. Jaz sem Marijo rad, ne pa več kot toliko, ampak Marijo močujem. Super ženska bila, ne razumeš, verjetno zelo lepa tudi, pa 16-17 let, veš, da je bila ljuška počka, ampak ona je bila devica v čem? V svojem mišljenju pred Bogom. Ja. Ona je imela mišljenje čisto pred Bogom, to je bila devica. Ne? Druge stvari me ne zanimajo. Okay. Ona je bila devica pred Bogom, devica, čisto, deviško mišljenje. Mm-hmm. Vsak trenutek je rekla Bogu ja, karkoli se zgodi, ja. Mm-hmm. In to jaz te občudujem. Ne? Jaz sem tudi Matere Božje naredil 4 kapelce na Madagaskarju, ki dva nimajo navade teh kapelc delati. Ne? Jaz sem naredil take kapelce Matere Božje, da so vsi svetniki foš, ne? Res. Tako lepo. Dobro, mama si bila lepo, si je se zgodila čudovito. Ne? Ampak razumeš, da one začutijo to vero, ne? Je more začutiti. Ne? In da potem to vero naprej živijo, naprej prenašajo. Ne? In ko si ti pozabil nas in z njimi živel, ne? In smo začeli pa cirkev narediti 28 in naredil, se rekel, bi pa še rad eno. Ne? Pa prav Marija, daj mi reči, da bom še to naredil, pa kar boš naredila, pa boš. Ne? Pa šole tudi, ne? Ne? Šole pa dost, ne? Pa dost. Ampak otvari, to od začetku smo delali. Ne? In istočasno, ko smo cirkev gradili, smo z ljudmi bili čisto povezani. Oni so naredili vse, kar je bilo treba. Pesek, vse, denar za kup, cement, pa to smo pa pač mogli. Ne? In tako je šlo naprej. To je bilo na versko področje. Jaz sem imel tudi duhovnih vaj za otroka, da na koncu sem rekel, pa a je to smiselno ali ne, ne? In je bil en belgaš, ko mi je rekel župnik, ti ne smeš nikoli rešiti, ali smiselno ali ne. Vse, kar narediš v imenu Boga, da bi se vira širila, je smiselno. Oh. Ti mora biti, ne boš videl sadov. Naj te to ne zanima. Ampak ljudje nosijo v sebi Jezusa, ki se ga sasjal, in to ne bo šlo več iz njih. To je en star magaš miril, veš. Ne, jaz pa duhovnik, on pa ne pisma, ne. Yeah. Se rekel, mater, lej, kako se sveti duh plazi okrog tistih, ki ga bolj poslušajo, kot mi duhovni, ki ga manj poslušamo. Ne? In pol pregunim nam pove, kako mora biti. To je res tako čudovito odkrite. Ne? Zato nikoli dobene vere, dobenega človeka ne smemo reči, ali je verna ali neverna. Pusti, vse duh dela koči. Da sem to prepričam, pa še eno stvar. Mi smo naredili enkrat ta akcija za Sveto pismo. Ne? Ja. In smo jih razdelili vse. Tako da ko smo sodelovali s Sveto pismo družbo. In oglavno so ti mejo majo, ne? Sveto pismo moje fare vsi. Ne? Preko 800 smo jih potarali. Tožen 200 jih je bilo. Tožen 200. Se veš pa še modo dal, pa tako smo, da čim več se dobili. Ja, in to knjigo so dobili vsi, ki je beren. Ti knjige majo na zelo vidnem mesto hiši, ne, ti ljudi. Ena stara mamica je prišla za pismo, Sveto pismo me prosila. Mami, pa kaj boš ti ne znaš ne brati, ne pisati, pa že tudi boš malo umrla, le kako si že stara, pa to ne, pa da je mirno. Otrok, nimaš, da bi ti brali, ne. No, župnik, napačno misliš, je rekla. Jaz sem vedno imela slabe misli, sanje, ko sem šla spati, neč. Ko sem imela pa svetopismo pod glavo, na mest pouštra, je rekla, jaz sem tako miru, da je to, kot da bi bila že v nebesi. Je rekla, svetopismo deluje. To, če jaz ne berem, jaz ga moram imeti, ker me duhovno umirja. Wow. O, mater, sem rekel, mamica, če pa to res, pa ti ga dam pa takoj. Ti ga daj pod glavo vsak dan, kamar, če jaz sem, da boš imela ta duhovni mir. Ne? Hočem reči, ne? Kako ni to vezalo, Bog ni vezan na naše odločitve. Predstave. Ne? On pa, ne, vidi ja. Srca tistih ljudi, ki želijo za njim hoditi in mu pomaga na tak način. Ne? Jaz sem potem to delal. Ne? To je v duhovnem pogledu. Misionar, kaj misionari? Zdravstvo.
Jaz sem po teh deželih, ki ni dobene zdravil, bilo ne, sem mogel se zunim ukvarjati, s kmetijstvom, popravljati poti. Ceste. Ceste popravljati. Ne. Pred kratkem sem jaz popravil 45 mostov, ne, da gaš ljudje ne bi mogli imeti, ne hrane, ne nečin. Lejte, to je bilo tako. Lejte. To je bilo v prvi fari, ki sem delal 10 let, je bilo to res spoznavanje magaša in smo res delali kunor. Jaz sem okoli tega pozabil in sem vesel. Ne, pa tudi... Pa tudi moja vira se utrdila, res do kraja, ne, sem bil pripričan to delo. Potem sem šel po druge faro, ker je bila za več kot pol Slovenije velika. Ne. To je bilo ena tretjina škofije bila moja fara. Ne. In tam sta dva slovenska duhovnika delala 3 leta, lepo začela, potem sta šla pa domov, pa 30 let ni bilo dobenega duhovnega, 30 let. In je vse propadlo. Jaz, ko sem prvič dobil, ob nedeljah je bilo nas 25 do 30. Ne. To je bilo kar tako mal... Ne, kar imamo moreče, cirko pa lepa, ki je zgradil en Francoz. In ko smo začeli tam noto znanje, ne, jaz sem se vrgal, kolik se daj. Taj je prišel pa na hud ciklon, ki vse zrušil. In ljudje so se k cirku ne brli. In jaz sem rekel, najbolj šupnil za to, ker smo nehali molit, pa to bolj treto. Ne. Sem rekel, to ne vem, če bi Bog na tak način kaznal, samo prav pa je, da samo razmislite, ne, ker konc konca vse v Božjih rokah. In se je začela cirko polnit. Če je bilo 30 ljudi, po 15 letih, ko smo šel iz te fara ven, je bilo nas 1200, 1500 vsako nedeljo promaše. Ne? Dobene podružnice, ko sem prišel, ko sem šel, je bilo 14 podružnic, ko sem imel vse svoje zidane cerkve. Ne? In to se je 80 km okrog tega centra, ki je bilo občina, smo pokristjalni te vasi, ne popolnoma, ne, začel se krščanstvo, ti ima svoje cerkve in tudi zdaj naprej. Ne. In v tej vasi tudi, ker je bilo pa veliko nepismenosti, jaz pravim, da je to na koncu sveta pa na desno, ker tudi daleč, tudi država ni hodila kjer. Ne. Če, kada so bile kake volitve, takrat so prišli, mičke šnopce dali, pa so ljudi tiste volili, kjer je več šnopce dal, pa so spet za 5 let pozabili. No, ne. Mislim, igrajo se z ljudmi. In lahko se igrajo, zato so bili nepismeni. Takrat sem pa odločil šolo naredil. In ta šola, ko sem te prve fare naredil, te ne, ko sem je ogromna fara, je zdaj že okrog 1000 otrok. Ne. Imajo celotno osnovno šolo. Ne. Učitelji smo mogli sami šolati. Jaz osebno sem jih šolil, da sem vredil, sem en ta boljši učitelj. In to zdaj šola lofa. In šola je zdaj tudi ena vrste greda za nove duhovne poklice, če bo. Kristjane dobro vzgojimo, odgovorne ljudi, ne, da ne kradijo, ker dole z velike lopovščine. Ne, da ne kradijo, tako da imajo pač en tak odnos do cirkve. Ne. In jaz sem takrat opazil, prav v tej ta druge fare, da vero človeka, vero v Boga, spremeni življenje ljudi v vasi. No, to me zanima. Na kak način to konkretno vpliva na družbo v vasi? Recimo, kaj, veliko več medsebojnega spoštovanja. Ljubezen do sočloveka, ki ponavljamo vsak dan. Je začne rasti, začela rasti počasne, ker poprej je bilo, pazi se, izkoristi, koliko se da, ne? Se pravi tisto ribarija magaška, ne? Da izkoriča na drug drugega, to je bilo vse, ne? To je bilo vse trgovina. Ne? Če ti bom nekaj pomagal, boš ti meni to pomagal. Če to, trgovina, ne? Ni bilo nobene zastojnskosti. Ne? Tle pa je evangelij čist druga stvar. Da pa širino, svoboda, ni se vam treba predniku bat, ker predniki ne morejo vam neš narediti, ne morejo, ne, ker on sem je prav ta strada in bojo prednike kaznovali, če bojo kaj narobe naredili. Ne. In so bili vedno v tistem strahu. Ne. Kak je pa v njihovi veri sistem, se pravi, žrtvovanja napram tem strahu, recimo, na kak način se odkupujejo prednikom ali komu? Ja, ja. Ker to je po vseh verah sveta, v resnici bilo pred prihodom krščanstva, ne? Da človek to dol, ne? Neko žrtvo mora narediti. Če ena narediti, stvar ne lofa in da se čezdalje več gorjajo v vase, pa da res ruši se socialni sistem žrtvo? V vase, potem se starešina vaške skup dobijo, pa pravi nekdo se je pregrešil. Če ga najdejo, ali ga je ženijo, ali pa vola mora dati. Ne? In ko dobijo vol, če pa ne najdejo, pa pone sami skup kupjenega vola, en pa dva, in naredijo daritev. Se zberijo, povedo, lete predniki, pa Bog tisti, ki je vse ustvaril, ne, to ne krščanski Bog, to je njihov Bog, je tam nekaj dalje za hribom, ne, okay. Ker počiva, ker se ne zanima z ljudi. Sam takrat pride, ko ga kličemo, ne, ga moš trikrat fejt zaukat, ne,
trikrat ne, zbudce, zdaj rabote. Pa ga pa nazaj pošljamo, ko svoje stvari naredi. In takrat pravimo, le, pogrešili smo, to smo naredili, nismo izpolnjevali tvoje zapovedi. Sovraštvo se je zasidralo v vas. Morbiti recimo vas, kjer ne bi smeli prašiča gojiti, pa jedan pripelil prašiča not, pa ga je začel gojiti. To je največji tabu so prelomili in to je samo žrtev lahko tega reši. Žrtev pa vedno vol, govedo. Vol, govedo. Ena, dva, tri, kukaj je bila. In to je velika, velika žrtev. Ja, to je velika žrtev. Takrat je govor, takrat je prazak. Ne, tudi vol je drag, ne? A se vede, ampak mislim ne več kot toliko. Ampak tudi, če je drag, zato mora imeti. Ja, ja. Če hoče imeti spet mir na vasi. In ko to nadijo, spovejo, volo vrat prerežijo, poškropijo ljudstvo s krvjo in je to izpostavljen na novo red. Ne? In ljudje verjame to. No, in to hočem reči, viš, je to primarno verovanje, iz katerega v bistvu smo mi, ker je Kristusova daritev in žrtvo pri sveti maši je nekrvava žrtvo, ne? Mi smo popolnoma pozabili, da je to red stvari bil na svetu skozi povsod pred prihodom krščanstva. Človek mora kri odrešuje žrtev je potrebna, nadomestna žrtev za človeka. Veš, tukaj je zelo, ne, tudi z vsem izraelskim ali pa katerimkoli drugimi božanstvi. No, tako in se mi zdi, da je pomembno. V afriških kulturah je vedno še dobro. Je še vedno povsod. Pa tudi tisti, ki so že v cerkvi, so dobri kristjani, ki so aktivni s to uro. Če pride en hud problem, ubijo vola. Prednike zahtevajo, da se očistimo, ubijo vola. Jaz tem veliko povem, to je pogansko, to ni dosti zaupanje, ker Kristus je tudi kri prelil. Samo oni ne vidijo tega. Ne? To moraš imeti vero tu. Ne? Oni vidijo, da Kristus je tisti posrednik, ki je spet red spostavil z Bogom, pa enkrat nam ljudmi. Mi smo grešili, on ga pa spostavil nazaj enkrat za vsele. Ne? In ta darite enkrat za vsele, to Magaša mi je še zelo... V glavi so sprejeli. V vsakodnevnem življenju pa še rabijo to, še rabijo to. Zato ne možete, ker nekaj to nič nasmeti. Ne? Le res sem zgradil cirko in ne bo šli moli nota, če ne bomo te daritve naredili. Ne? Daritve. Postekam tu pogansko. Sveda je pogansko. Sam jen nečna briga, če pogansko. Ne? Ko jaz cirko naredim, zelo začel moli, se morajo najprej vaške staršile skozi brati vsi ljudje, enega vola bo dal vas, bo rekel, zelo pa daritev narediti, pa se upravičil prednikom, bogovom, da bo nas pustili, delati nekaj drugega, kar ni bilo v naše navadi. Naše prednike niso Jezusa molili. To so bogovi z trega sveta, ki so prišli sem. Ne? In potem vaška staršina, tiska največja staršina, se usede proti vzhodu in pravi, lejte, Bog, prid, rabimo te. Ne? Ne? Blagoslovite naše delo. Pa prednike, ne? Pridite sem, lejte, to niste nas učili, vi prednike. Ne? To je ena nova vira. Samo vidimo, da tu prinaša mir v naše duše. Da to ni nič nasproti z vami. Mi kljub temu vas spoštujemo. Dejte blagoslovte, da na vdobedne se spotaknil pada, pa se ubil. Da bo cirko zgraditi, koliko je treba. Da bo šli v cirko, da bo ven zdravi prišli. Vse to. Ne? To je pogansko, bre, čiste. Ne? In ko to je vse izračeno, ubije vola, kri vzamijo, mičke bo šprice okrog, blagoslov, pa še pa litro šnopca, ne? Da še stisnemo po šprice, šnopc, ni samo, da ga piješ. Da je prav bredna tekočina, ki je rabil. In na pošprica pa ti se spimo. In takrat gre ljudje domov staršine, kristjane, ki bi pa radi molili, gre pa z veseljem v cirko. Ker so dobili dovoljenje od prednikov, vaški staršin in ga ni več strahiti v cirko. Wow. Če pa tega ne bi bilo, ne bi bili pa radi kristjane, ampak bo je rajš, ki je druge molili ne v cirko. Se pravi, brez vije cirko graditi. Ne? In počas to se navadiš. To je na podeželju, ker krščanstva še ni, je to zelo pomembna stvar. Zelo način, kako. Se pravi, da mora biti ena daritvena žrtev, da potem, to je pogansko, ampak to lofa, zdaj še lofa. Ne? Se pa, ko bo krščanstvo 100 let, 200 let, bo rekel, tako kot v Sloveniji, ne? Pa še v Sloveniji imaš teh daritev, kot češ, ne? Te čarovnice, pa to je znamenje samega pogansko, do kraja, do tiranja. Ampak zanimivo v teh virovanjih, ki so v Evropi čez dalje večje, se pravi, da človek je duhovno biti. On mora biti odprt največji drugi teist, svet. Ne? Mora biti odprt drugi svet. Samo lejte, če smo mi, kristjani, preveč smo mlačni, če gumjast, ne? Da se nič ne upamo. Ja, pa ljudje, ki bi mogli prijeti iskati resnico pa pogum v cirko,
gre po druge baterijske, ne, ker ja. Ti, se, on mora napolniti lakoto svojega duha. Ja. Ne, ga mora napolniti. S čem? Je pa zelo važen, da mu pravo smer ukažeš. Ne. Ja. To ne počas, zanima me še, kako je z družino na Madagaskarju, kako recimo so te odnosi med, med možmi, ženami. Ne, ne družina na Madagaskarju včasih imamo imel zgrešene pojme v Evropi, zato ker mrzdo piše in mrzdo pove tisto, kar recimo ni čist kako je res, pa to, ker če ga šli 14 dni en mesec na Madagaskar, tega ne moš opasti. Ne. Ne moreš vedeti, kako lofa. Ne. Madagaške družine so zelo, zelo, zelo med seboj povezane. Ne. Dobena stvar na Madagaskar ni tako sveta, kot je družina. Če jaz, ampak tudi te taka družina, ko pa nas ata mama, otroc pa je konc. Ne. To je širša. Pravzaprav klan. Ker več družin noter, ampak mi je skupno povezavo in tam je, to je, ta, to je ta družina, velika družina. Ne? In on bo reš zlagal se, kako da bo izdal svojega brata, svoje družine. Se pravi, da to je zelo, zelo skup povezana družina in, in kdor je v tiste družine noter, ne bo trpil. Tudi, če nima je, trpi, če nima zjesti, on se, ampak ta družina ga vedno rešovala. Ne? In kako je to čudovite, kot otroci, recimo, koliko otroci nezakonski, ne? Mi, zakonski otroci, to moramo... Dolj punca, ko je stara 18-19 let stara, mora imeti otroka. In če ga nima, starši pravijo punci, je pa pet malo ven, ne? Pet malo ven, mi bi žrat pestval. Se pravi, den, naredi se otroka, ne? Ne? Ja, jaz pa bom... Starša pravi, ja pa če ni poročena. Se ni važno, važno mu troka, ne? Poročena se opol. Ne, in se tudi to res potko zgodi. Ne? In kot trok rojen, je sprejet vso to veliko družino klan in ni nikoli reveš v troku. Mi gledamo te slike, se zapuščene, umazane, kakre revčke so. So res. Ne? Cel dan je sam po vasi. Ampak vsima je tista velika družina bo vko na njemu. Ne? Če ne bo jeda pri mami, bo pri tete. Če ne bo pri tete, bo pri strico. Ali pa pri en drugemu. Ti ljudje niso kot zapuščeni otroci. So pravzaprav srečni. So srečni. Ker do 16-17 let so... To je brezskrbno troštvo na Madagaskar. Brezskrbno troštvo na Madagaskar. In se z domi sobe poveza. Ne? In prav zatem želimo, da ima ve, čim več potomstva. Ne? Dolj govor, to splavo, to je... Se ga delajo zelo, ne? Ker to so pravzaprav Amerika propagirala to in, ne? In so to zdaj... Je prišlo tudi mladi je prišel to v glavo, da to na hitarce se rešiš, ničesa, kar ne bi rad jemo, pa tako naprej, da lahko bolj naprej živiš. Ne? In to so magaške te starešine, vaške starešine pravijo, da bojo največ prekletstvo pa nesel v družino, če bojo spravljali otroka. Ne? So bili celo vaške starešine, tiste klane, klane ne, velike družine, ki je prav zaklil se, če kdo naredi sklov v moje družine, se pravi tiste velike družine, je izobčen iz naše družine. Ne? In to je smrt za Magaša, če je izobčen. Ve, ne? Se pravi, da ima še spoštovanje do tega. Ne? Sem zdaj te telefone, to je zdaj zelo spremenjenim življenjem, pokvarili življenje. To da, se v desetih letih zalezali. V desetih letih. Ja. Deset zdaj letih, vidim, jaz recimo, ti imaš internet, prosilaš fotke dnevno gor. Ja, kače. In mi imamo te skupine, biblične skupine. Ne? Jaz imamo tri, štiri biblične skupine z otrokom, mladince, starejšim mladince, bodo stare. Ne? Da, da beremo evangelije, sveto pismo, staro novo zvezo, vse, pa pa je zahtevan, da vsak pove, kaj ga je pribrani te Božje besede, nagovoril. Ne? Uh-huh. Če da je kdo, ki ga neč govoril, ga pa mi festno govorimo, tako da, je, ne, da ne bo šel do meni prazen domov. Ne? In da je zanimivo, ko se ljudje pa, ne, podajajo, kaj mislijo, kaj Bog mislil, pa to, ne, da prav krščansko kar dobro živije. Ne? In naši ljudje dolje mora biti veliko bolj znajo evangelij, kot kar na pamet pa svetopismo poznajo, kot kar tle v slovenski otroci. Ne? Sem to že večkrat skušal. Ne? Ker brez me to vsako soboto, pri vruku, to imajo in nemamo drugo kot evangelij. Sem rekel, pa pravi, ja pa šli včasih kak pikne delati. Pikne, ki ga bili sami delati. Ne? Vas podprem, bom prišel zraven. Samo tle smo zato, da Božje besede poglobimo in so in to lofa. Ne? In te družine madagaske, ne zanimivo. Je pa problem, mičkem problem, sploh tle, ko sem izdelil nove fare, ko sem potem to ogromno faro delil na dvoje. Ne? Da imamo zdaj v enem, sem pa tretja faro v mojem duhovniškem poklicu, sem jo ustanovil sam. Pa trije delovce. Ne? Zdaj že tam po 11 letih, ker sem tam že 7000 kristijanov. Ne? 7000 kristijanov, nekaj čez tisočih uči v rok, ne? Ki bojo po enem letu, dve letu krščeni, se pravi krščanstvo gre
izredno hiter naprej. Ne? Mm. In ljudje se čutijo srečno tem. Zato je meni tako veselje jedna Madagaska, ker prideš tam, ker čutiš, da utripa cirku, utripa, ne? Res utripa. In ja, preko šol, preko dela, preko vsega stvari ne moš. Sveti Pavel je rekel, oznanete prilično in neprilično. Ne? Jaz se spomnil, sem šel eno vas, ker je, so prosili za krščanstvo, to je vas 6000 ljudi. Ne? In smo 6000 ljudi? Ja, 6000 ljudi. To je tam malem, ne? Veliko vas. In tam smo na ogromno cirko naredili za 700 ljudi. Ne? In en dan krsto 300 otrok, ne? 300 ljudi, ne otrok, kako vsemo posebej. In vaški kralj rekel, odprite vrata moje vasi za katoličane. In smo začeli. Problem je tam, ki je poligamija, ne? Aha. Moja vas je na podželju še ogromno poligamije, ne? Aha. Ne, jaz sem bil delem, sploh ne se škofa še vprašati, več škof je veliko zakomplicirane stvari, ne? Jaz sem rekel, lejte, se už poročil, tri ženske doma, post pa se už poročil. Je rekel, ne, bomo še to nekaj drugače rešili. Kar ti ženske doma, postel, eno mi pa pusti, rekel, ne? Ne bom, ne, ti, lej, ti sam zber, ne? Pa je pa dobena ni hotla domov, so pa še naprej, pa ne bom ostali, se rekel, bom pa jaz vas vse krstil, ste Božji otroci, imate zavezo z Bogom, tako lepo te dela, ko obhidu, pač ne boste šli, ne? Mm-hmm. Ker ne morate jeti, ne? Ker je pač to ni evangelsko. Mm-hmm. Ne? Vaše potomce pa naučili, da bo imel samo po eno žensko. Vse so jeh. Mm-hmm. Samo to je navada, ki je... Ne, ja, ja. Ne bo tudi problem naše škofije, imeti domače magaške duhovne, ker on za njega je problem celibat, ne more živeti, ali pa zlutiško. Ne? In lete, tako ga naprej potem krščanstvo in te družine, hočem povedati, so med seboj povezane. Naredimo, jaz jih ne krstim, če ni moški star, vse 40 let, ali pa ima 4-5 otrok. Potem pa crkveno poročim. Poročiš crkveno? Ja, crkveno poročim. Zakaj? Ker niso zveste, niti ženske, niti moške. Ne? Nisem, ne živijo z vstopi tako, preko, zdaj pa je to zakon. Ne? To. Ko je pa 40 let stare, moške možno začne zgubljati moč, ja. Je rajš doma, pa otroci so tam, se mu je zrasla tudi tisto zavez, da je oče, da mora skrbeti zdražino, potem postane pa bolj sigurno in potem ima te zakone rate. Ne? Če pa poročiš mladega 25-20 let, gotovo bo šlo na rast. 100%. Ne? Aha. Ja. Oni pravi, da so videli eno račko, ki ima lepše pirje kot prejšnjo, ne? Da bo še unišel. Ne? To mu je ogromno. In leta, ko so oni prebrisan, ne? Tudi prebrisan, ne? Oni, ko se poročijo, imajo pregovor, ko pravijo, ne? Pravijo, fanabadijana lamba na kuhu, fati nu išarahan. Se pravi, poroka je tako kot pirje od kore. Ne? Ja. Pirje od kore odpade takrat, ko kore crkne. Ja. Se pravi, to je za večno. Ne? Mhm. Ja. Če je dober lofa. Če pa na lofa dober, pa pa pravi, nadija za zafito, si ima fejto končaneš. Pravi, tudi če ima 7 otrok, če na lofa, pač lofa imamo narazen. Ne? In mi smo se borili duhovniki, da bi njihove vaške tradicionalne poroke cirko potrdila, in bi bilo uradno cekvina to odporočen. Ne? Uh-huh. Pa ne moramo, zakaj? Ker že v samem začetku, ko pride fant prost za punco, mu dajo, samo jasno povejo, če ti ne bo všeč, je nam nazaj pripel, ker to ni tvoje, to je še vedno naše, ampak mi ti je posodimo. In v naši, to ni po celi Madagaskar, tle smo mi, Slovenci, je zanimivo, ko žena stara, umre, je ne pokoplje ogrobnico svojega moža, ampak ogrobnico svojega očeta. Ta je bila rojena. Se pravi, da je ta klanska pripadnost primarni družini. Zelo, zelo pomembno. Zelo pomembno. Ne? In ko živište v tem okolju, ne? V tem gibanju, moraš pa vedeti, da pol z veselom nekako krščanstvo noto pileš, da krščanstvo ne ruši. In kulturiraš. Ampak, pazite, zelo resno, ne? Ker so navadi njihove, ki je mož čisti žgat ven iz njihove, ne? Ker to se ne sklada s krščanstvom. Ne? Uh-huh. In to so pa samo razgovori, pogovori, tako da oni sami začuti, ja se to pa res ne evangeljsko. Ne? Uh-huh. Zato je pomembno, da berijo evangelij, uh-huh. Da ga jim razlagaš, da poveš, da bi jezd, da najprej mora Jezus spoznati, pa kaj Jezus pravzaprav hotel. Ne? Uh-huh. In da ti navadi, ko jih oni živijo, se pač ne sklada s tem, jaz bi prav dober kristijan. Nekaj bo mogel zapustiti. Uh-huh. A krščanstvo je ponovara. Zato sem jaz rekel ljudem, če boš se odločil za krščanstvo, si se odločil za boj.
Mm-hmm. Boj. Mm-hmm. Ja. Za boj. Tako kot greš ti v vojsko z puško v roko, ne pa z rosco. Evangelij ni rosca. To je boj. Ne? Mm-hmm. In boš mogel to odpovedati, tudi če je drago tebi v življenju bilo, ker tem ti oče tvoje zgaja, ker to vaše navade, kultura. Ampak to se ne sklade s krščanstvom, zato boš mogel počast temu reči ne. In to je samo preko branja Evangelija, maš in ti, da se ga slediš, in je po, samo po sebi to. Ne? Oh. Ja. To ne, zdaj praviš še dol ena huda kriza postratala. Ja. Poglejte, to bom samo povedal, zdaj sem bil zdaj na zdravljenju in hvala Bogu je rekel doktor, da je do 15. Februarja imam pregled, ne, se pravi, da imam novembra, decembra, januar, frej, 3 meseci, sem rekel, grem dol. In glih takrat, ko sem bil najbolj v škripcih, miselno, kako je z mojim zdravjem, ne, ker rak, rak je rak, ne, nikoli več, da se pojavi. Ne. Dobim iz moje župnije novico, zelo grdo novico, da je že 14 otrok umrl od lakote, ne, v moje župnije. In slikce sem me poslali preko Facebooka, ne, se rekel, pa ti ljudje spoznam, se sem jaz, kaj bo za njih. In, ne. Mene je tukaj prezadel, da se rekel, ker v tej fari, v moje fari je bila lakota večkrat, ampak ni dobedno od lakota umrl, ne? Ker so imeli vedno nekaj se najdeli. Ne? Kak pa je zdaj vzrok te lakote? In meni to tukaj prezadel se rekel, če bom jaz še živ, otroc ne smedo umirati od lakote. Ne? Otroc ne smedo umirati od lakote. Ne? Če mi stari umremo od lakote, ker smo že mičke grešili, ker nismo delali to druga stvar, otroc, ki je začel gledati sonce in da mu ugasne. In to je groza, jaz sem to videl. Ne? Jaz sem videl otroku med. Ne? Ko se otrok zbudi vsakih 5 minut iz tiste kome, nekaj že umira. Ne? Prej mu srce neha biti. Ne? To je groza. Ne? To ne smeš videti. To te za celo življenje zamarkira. Ne? Drugi stran pa vidiš mamica, ki ga drži, ker nima nič drugega kot solze. Ne? Tudi ne govori več, ne? Ker ve, da bo otrok umrl. Ker bi rada jedla, pa nima kaj dobiti. Nima kaj da biti. Ljudje pa tudi v take situacije postane pa egoiste. Ne? Jaz še za sebe nimam dost, spustovne. Ne? To je pa več procentov ljudi, ki se tako trpim, pa sem mal. Jaz sem takoj takrat v enem dnevu, to je bil prejšnji četrtek, vse moje prijatelje, duhovniki, največ duhovnikov, poklicili se, gledajte, tu se dogaja, dejmo reči otroka, če lahko. Ne? Dejmo reči. Ne? In hvala Bogu, v enem dnevu sem dobil 5000 evrov. To je velik, ne? V enem dnevu. Ker Slovenci imamo dobro srce. Ne? In sem takoj dolj poslal, kupil za ves 5000 evrov riža in zdele moje učitelje, ki jih je 16, ne, delijo riž po celi občini do 80 km strani z moje postojanke, na hrbtu nosi riž, pa drugim pomagajo, da smo tem, ki se najbolj prezadete, dali riž. Ne? In zdaj, ko jaz prijedem dol, bomo spet kupil riž, zdaj bo pa mičkem bolj organizirano, tako da bomo riž, 2 meseca jih moramo gor držati, da ne bojo umirali od lakota, ne? Da potem prijedem njihov nov predelek. Do tega je pa prišlo, ker bo marca, aprila, če se spomniš, ogromna povodna. Ali poplava je bila. Ciklon, ki je uničil vsa riževa polje. Ta riž, ko je ta ciklon uničil, bi ga ne mogli jesti. To vse uničil, res. To vse zasipali, to je odneslo. V 2 urih v moje fare narasli 16 metrov vode. V 2 urih. Ne? In takrat je čez 40-50 hič odneslo. Oh, ni bilo več. Ne? Vse hrana, ki je bila notri, vse odneslo. Ne? Krat so bili ljudje brez vsega. Pojme pa še tisti manjok, kezak, ki pa raste na ne? Tisto, če je pa preveč držav, pa se gnije. Kar bi jih lahko rešili, pa tudi se gnije. Prša je lakota, ljudje umira od lakota. Vse drugo leto morali bomo to rešili, ker bojo mogli zdaj saditi nazaj. Ne? Sam ti 2 mesece je treba rešiti. In jaz sem se zato odločil, da tudi na Radio Gnišče bomo morali biti jutri mičkem povedati, če lahko kdo kaj da, ne, jaz bom zelo hvaležen. Ne jaz, ljudje. Ki bojo preživeli. Ne? Ljudje, ki bojo preživeli. To se lahko pošle pomoč, ali 5 evrov, ali 10 evrov, ali 1000 evrov na misijonsko središče Ljubljana, pod naslovom Za lakota Tone Kerin. Za lakota Tone Kerin. Okay. In dobimo pa tudi zdolj. To je najbolj sigurna pot, ker 100% pride vedno. Če kdo kaj hoče. Ne? Se to ni važno, da daš ne vem kaj. Ampak, razumeš, jaz sem rekel našim ljudem doma v hiži, sem rekel, le, mi jemo vsak dan dober, preveč dober. Ne? Ne? Če daš 5 evrov, 10 evrov, se tudi ne bo srce bolel. Ne? Ne? Jaz vem, da vsak bi zelo dal na kruh, vse ti dan, kar češ, sem, da ne bojo troci. Ampak 5 evrov moj pa ti škoda.
Ne, no. Ker dol pa ne moš kruha nos, moš pa gnar nes. Ne? In pol za 10 evrov, to je 200 evrov, to dobivamo mi reža za 10 evrov, tako da lahko eno družino skoraj en teden preživiš. Ne? To je gromno, ne? Ja. V Sloveniji pa 10 evrov ješ na kofe, pa ni dost, moš pa še 10 dodati. Ne? Ja. Pa bedarija govoriš, pa gnar golov. Ne? V takih trenutkih pa se zavedati, ne, lej, jaz sem kristjan, bom delil, tisto malo, kar imam, da bi drug ljud lahko preživel. Ja. Tle bo pa Bog usmiljen. In tukaj smo poklicili. Bo pa rekel, bogatin pa Bog je Lazar. Ja. Ne? Si rekel, se narabi, kaj pa to me ne briga? Bogatin si. Ja. In bo šel v peko. Če boš pa se spomnil, Bog je Lazar, tudi mora preživeti, mu pa dol, tle pa rešito. Ne? Zato meni je bilo bolj naroden za njih prost, ker je, to je pa dožnost naša, ne? To je naša dožnost. Če bi jaz prošel za cirko, pa za šol, bi rekel, levo gnade ne damo, ne za to. Ne. To je pač gradnja, ki lahko počaka, pa se druge še nadi. Ko treba pa življenje reš, ne, male otroka, ko umira, tam pa nas tukaj ne biti. Dobenemo človeku vse. Dobenemo človeku vse. Ne. To ti veš, da njegov del še ni začel, da njegovo življenje še ne začenja in da se največji bedari človeški, ker niso znali deliti en otrok, ko mora 2, 3, 4, 10, 20, je pa to smrten greh. Je pa to smrten greh. Ne. In jaz sem nikoli dobenemo rekel, dej ali ne dej, Lej, če imaš dušo, veš, kakšen je, veš, kaj se je zgodil, a rabimo hitno pomoč, če lahko pomagaš, hvala. Če pa ne boš pomagati, ne za to. Mm-hmm. Ne, ne za to. Ne, in zato sem jaz takrat naredil in upal. Ljudje se vedno dobro odzovijo. Ne. Mm-hmm. Za misionari se ljudje izredno radi odzovijo in tako dobrote, ki je v srci Slovencev, jih je malo posvetne. Mm-hmm. Zato Bog ne daj komu, da je reči, ja, Slovenci ne pomagajo. Slovenci preveč pomagajo, ne. One res radi dajo, ne. Ne, res radi daj. Jaz se spomnim, ena ženska je dala, smo cirku gradil, je dala tisti 200 evrov zraven, rekla je župnik, pet dni, deset dni do pensije še bilo, rekla bom pa mičken, vsem postaje pa dobro, malo imeti v življenje. Hmm. Tako da sem mislil nazaj, da bi bilo hudo vzjetno. Ena stara ženska, ki je tiste pensije živele, bo pet dni, da naslednje penzije bo trpela lakot, zato smo mi lahko cirko zgradili. Ne. Hmm. Zdaj, se to, jaz kot duhovnik sem tudi moralno zelo, zelo kaj že, obvezen sem, da tam vse, kar so ti ljudje dali za to, mora tam jeti. Ne. Ja. Mora tam jeti, ja. Nikamor dogam. Ne. Tam je, ne. Tako da je bilo zelo hud problem dol. Zelo, ko govorimo, so moji delavci po celi fari hoditi, ogromna fara, te za pol Slovenije, več kot Dolenjske, ne. Ker moje podružnice najdlje v 85 km, ne, proti severu, oze proti jugu, to se prav. In to mora vse peš prihoditi, ker ni cest, ne. Ne. In tam smo mi cirkev delali, vse na ramenih nosili, pesek, vse, kamen, ne, da smo cirkev naredili, šole naredili, ne, in to delali zato, da bi ljudi rešili, ne, in to je... Hvala Bogu, da so nekaši tu začutili. Mm. In to je samo zaradi krščanstva, se nekaši ne bi šli. Ja. Oni bi rekli, gremo, ja, pa to boš nam plačo, ne, pa tako ceno da, da te se vlazvati. Ne. Ne, mi gremo ljudem pomagati, ker rabijo našo pomoč, ker Bog je ljubezen, ker Bog nas pošilje, ker Jezus z nami vhodi in zahteva dobene stvari, sem da bo ljudi rešiti. Ne. Lejte, krščanstvo spremenja človeka. Amen. Res ja, more. Mora, če ne, ni ta pravo krščanstvo. Če ne, ni ta pravo. Ne. Hvala, Tone, res, ja. Hvala. Za ta pogovor, hvala za to spodbudo. Ja, darujmo, kolikor le zmoremo in hvala Bogu, da lahko direkt pomagamo. Zelo pomembno je, da lahko tako neposredno pomagamo. Srečno pot želim, en velik blagoslov v tem času, ko boš dol. Res žegnem ta prav, da greš lahko zdaj dol. Ne? Mogoče ena zaključna misel. Ja, lejte, hvala. Jaz sem imel za svoje novomašno geslo, ne, z Miheja, se mi zdi čudovit, ne, ne, ker veste, vire svoboda, ne, vire svoboda, nikjer ni šlo v tuk svoboden, kot v vire, ne. In v Miheju piše tam ena, le, od človek bilo ti razodeto, kaj je prav in prav, dobro, ne. Neš druza, kako da si ponižen in da usmiljeno hodi za tvojim Bogom, ne. Kje je tle ošabnost, kje je tle svoboda, ponižnost, ne? Da se zavedeš pred Bogom smo majhni, ampak izredno dragoceni, ker Bog brez človeka ne more, tako kot mi brez Boga ne moremo. Se pravi, da so dve veličine, ki se skup srečujejo, v ponižnosti in usmiljene. Ne? Zato naše krščansko življenje ne bo eno samo dajene za druzga, v ponižnosti in se v zavedanju, da smo v oceanu Božje milosti, ne? Plavati moramo pa sami. Zato, dajmo dobro plavati. Ne.
da pridemo do drugega konca, ker bo kaj z nami. Hvala lepa. Hvala tebi, blagoslova.